Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Obrazi volitev, kjer predstavljamo kandidatke in kandidate za prihajajoče parlamentarne volitve. Nocoj je z menoj v studiu kandidatka Julija Humar iz Nove Slovenije. Prav lepo pozdravljeni. Živjo, Aleks, živjo. Tako, nekaj časa se že poznava, pa vendarle, ne? Zakaj je ta pot, ki te je vodila tudi sama, ste že dolgo v mladinski politiki, v Novi Sloveniji, v Mladi Sloveniji aktivna in čemu zdaj ta klic politike, da greste, da kandidirate tudi za državnozborske volitve? Ja, moji začetki so taki, da enostavno jaz sem že po duši družboslovka. Uh-huh. Ne? In glede na to, kje sem se vse gibala, pa škofijska gimnazija, potem vse aktivnosti, uh-huh. pa delo v turizmu, pa delo tudi v voditeljstvu. Uh-huh. Enostavno je bil to nek klic, da je politika prava pot zame, predvsem pa tudi zato, ker sem študirala politologijo. Uh-huh. Tako da sem diplomirana politologinja in seveda, ko to vsakodnevno si v temu, bo rekla, krogu ljudi uh-huh. in pa dela in pa študija, enostavno se čutiš poslan za to. Tako da, to je ta moja zgodba. No, ko smo ravno pri tem predgreva naprej, je pomembno, da je politik profesionalec, če tako rečem, da ima kariero, da ima pot, da pozna, da ve, kaj je politika. Ne? Ravno, kar ste rekla, dolgo se gibljem v teh krogih, učim se politike, ker imamo danes spet volitve, kjer bodo neki novinci, ki se bodo spet 4 leta učili in potem izpadli iz parlamenta, kandidirali. Jaz zagovarjam, da kvaliteten politik se ne rodi čez noč. Uh-huh. Jaz se veliko tudi gibljam po mednarodnih krogih, uh-huh. Mednarodni parket. In kaj sem ugotovila? Velike države, kot so Nemčija, Francija, vlagajo v svoje kadre. Skandinavci, ne boste verjeli, pri 15 letih, 16 letih, tamale v šolah učijo prvič, imajo nastope retorike, potem družbeno življenje in pa politika. Uh-huh. In v bistvu oni vzgajajo ljudi, zato da so potem kasneje nekateri, seveda tudi izjemno uspešni, kot političari. Ne? Uh-huh. Nemci, Francozi, da je recimo danes francoska ministrica za, rečeva, za promet, tako. Ona se je urila leta in leta, zato da je danes vrhunska in da lahko na evropski ravni doseže marsikaj za Francijo. Ne? Tako da to so smernice, ki so prave smernice. Pri nas pa, zdaj tako, ne, se učimo v podmladkih, ne pa sicer vsi. Ne? In zdaj imamo tudi seveda novince na političnem prizorišču za volitve. Nekatere poznam, so se že urili v, pa že prej v teh krogih, ampak bomo videli, kaj bo to prineslo. Se pravi, kvaliteten politik ne rataš čez noč. Tako, same imate zdaj tudi izkušnje v izvršilni oblasti, na ministrstvu, praktično ni otvoritve infrastrukturnega projekta, kjer tudi sama ne bi bila prisotna. Kako odgovarjate tistim, ki so kritični do tega, kar je ta vlada Nova Slovenija, minister Vrtovec, naredil v zadnjih 2 letih? Češ ja, pa bi morali več, ne? Ampak praktično vsak dan ste nekje. Poglejte, mi smo prišli na ministrstvo 13. marca uh-huh. 2020. Številni projekti, veliki projekti so stali v zaprašenih predalih, uh-huh. če tako rečem po domače. Enostavno ti moraš imeti na izvršilni oblasti, na resorju, ki ga vodiš, uh-huh. človeka, ki je operativen, proaktiven, yeah. ki pozna vsebino in zna stvari vleči naprej. Uh-huh. Mora biti tudi dober pogajalec. In jaz yeah. to vedno tudi zagovarjam, kdo je pravi politik in dober vodja. Ne? Uh-huh. Ta, ki ima vse te segmente, ki sem jih naštela. In bova rekla, moj šef je pravi kader za to in dejansko je začel potiskati velike projekte, ne samo velike projekte, tudi male projekte vnaprej. Poglejte, drugi tir, tretja razvojna os, predor Karavanke. Uh-huh. Ne, to so te ta večji infrastrukturni projekti, ki so prej stali. Mi pa enostavno v 2 letih smo pognali te zadeve naprej uh-huh. in bomo, poleg tega, da jih bomo pospešili v tej meri, da bomo čim prej dobili razvito cestno in železniško infrastrukturo, imamo tudi vizijo. Ne? Vizijo za železniško infrastrukturo 2050+ se imenuje, kajti infrastrukturni projekti se ne zgradijo čez noč, s tem pa hočem nasloviti to, da rabimo pač leta, nekdo pa mora začeti in pognati, da stvar laufano. In ravno to je to glavno vprašanje pred temi volitvami, ne bojo ljudje volili za uspeh, za v bistvu nekaj, kar je bilo že pokazano, da se da, ker tako kot ste rekla, ne, v 2 letih se pač ne da vsega narediti, je pa dober začetek, dobro zastavljeno. Menite, da je pri ljudeh občutek, da se je nekaj naredilo v praktično vsakem lokalnem okolju tudi, od obnove železnic, obnove železniških postaj, cest, pločnikov, velikih infrastrukturnih projektov, itak, da ne omenjam, vlagan potem v bolnice, v obnove in tako naprej,
ogromno stvari se dogaja. Ne vem koliko, nekaj tisoč projektov. Ne? Enostavno je tako, da jaz se zavedam oziroma se vsi zavedamo, da volitve niso zahvalni dan, ampak mi zdaj z uspešno kampanjo, se kampanja se začne takoj, ko prevzamaš oblast, itak se vidi, potem tako, te ljudje spremljajo, je pa res, da infrastruktura je taka, da je otipljiva stvar, se pravi, zadane direktno mogoče vsakega na neki lokalni ravni, tako. A ne? In moram reči, da župani, ki jih srečujemo, ko se seveda pogovarjamo o nadaljnih projektih v neki občini, nas pohvalijo, da tako proaktivne vlade, tudi ministra, ki vodi ta resor, še ni bilo. Se pravi, če se sklicujem na to, lahko rečem, da ljudje prepoznavajo potencial v nas, v tej vladi, v Novi Sloveniji, v naših ministrih. Jaz upam, da bojo to nagradili, dejmo razvijati Slovenijo naprej, ker imamo prave ljudi na pravih mestih. Rabimo jih še več, zato pa rabimo še večjo podporo vas, se pravi volivcev, da dobimo še več ministerskih mest in gremo naprej. No? Ker enostavno vidite, da se zadeve razvijajo. Ne? Ja, tako, ministerska ekipa Nove Slovenije je bila kar, bom rekel, presenečenje v tem smislu, da veliko ljudi je podcenjevalo stranko, ne? Veliko glavnih medijev je podcenjevalo stranko in potem se je zgodilo, da se vse premika na vseh resorih. Ne? Zdaj mislim, da imate že pet ministrov v vaši kvoti. Pa vendarle, greva sedaj, ko sva pri infrastrukturi končala, tudi na lokalno raven, se pravi na tisto volišče, kjer človek kandidira. Ne? Zakaj je lokalno okolje tako pomembno, zakaj je treba vlagati v lokalno okolje, vemo, ta vlada je pač povprečnine dvignila. Sama ste rekla, da župani pravijo, da se toliko še nikoli ni delalo, kot se dela zdaj, da se tudi dostop do oblasti ni bil nikoli tako kot do zdaj. Zakaj je pomembno, da poslanec tudi v svojem lokalnem okolju naredi čim več za ljudi, ki ga dejansko izvolijo? Seveda je predstavnik ljudstva, ampak nekje pa je izvoljen. Tako, jaz torej kandidiram v občini Ivančna Gorica. Tam prihajajo moji starši po mamini strani, tako da sem za samo občino tudi zelo povezana, že od otroštva. Ker veliko krat se tudi zgodi, da imate kakšne kandidatne liste in potem je nek kandidat kandidira nekje, kjer v bistvu centra samega mesteca sploh vidu ni. Ne razumete? Tako da, iz Ivančne Gorice prihajam, se pravi iz otroštva, razumem lokalno okolje. Sicer je Ivančna Gorica, kar se tiče gospodarsko, zelo dobro stabilizirana. Zakaj? Ker ima velika podjetja tam. Ne? Imamo Akrapovič, imamo Livar. Se pravi, vse te velika podjetja dejansko polnijo to malho občin na občinski ravni. Je pa sama občina, ker ima tudi izjemno dobrega župana, to moram pohvaliti, in pa seveda v sodelovanju z nami za državo v tem mandatu zagnala številne projekte. Kot na primer, mi tam gradimo zdaj zahodno obvoznico Malo Hudo. To je zelo pomembno, kaj ti. Zdaj je dejansko tovor potekel čez center Ivančne Gorice, zdaj pa več ne bo zaradi same obvoznice. Ne, se pravi, bomo razbremenili center samega lokalnega tega mestnega okolja. Potem, zdaj smo šli pogledati tudi v Ivančno Gorico, kako nadgrajujemo železniško postajo. Kaj je naš plan? Naš plan je, da s to nadgradnjo v Ivančni, pa nadgradnjo v Grosuplju, pa vse do Ljubljane, želimo ljudi spodbuditi, da ko se vozijo iz Dolenjske proti Ljubljani na delo, da ne bi več toliko uporabljali avtomobilskega prevoza. In kaj bi naredili? Boste prišli recimo v Ivančno, se ustavili, tam bo parkirišče Park and Ride, pustili avto in šli na vlak. In zdaj, ker smo začeli tudi vlagati ogromno v železniško infrastrukturo in pa nove vlake, ste verjetno videli prelepe modre Stadrel vlake, nekateri so že dvonadstropni in imajo panoramski razgled, dobro so opremljeni tudi z Wi-Fi-em, tako da nič ti ne manjka. Tako. To hočem reči, ne? Človeku nič ne manjka, pa še misliti mu ni treba, ne? Ko je, pač, da se vozi in čaka v prometni konici, ko vstopa v Ljubljano. Se pravi, olajšati želimo pot do službe vsem tistim, ki so dol Bela krajina, Dolenjska, pa potem do Ljubljane. In pa seveda tudi gremo na zeleni prehod, ne? Smo trajnostno mobilni, dejte ljudje, zdaj, ko razvijamo vso to infrastrukturo, dejte se tega bolj posluževati. No? Ta javni potniški promet ne bo več muzej na prostem, ampak bo, ker vidim, da ti gre na smeh, ne? Ampak vidiš spremembe, Aleks, muzejski vlaki so, ne? Ja, ja, ampak mi jih bomo, zdaj smo dobili tudi dodatna sredstva, tako da jih bomo v, mislim, da v dveh, treh letih dobili
72 Stadler vlakov bo na slovenskih železnicah. Tako da, lejte, stvar raste, mogoče samo še to, ne. Uh-huh. Par dni nazaj smo tudi pokazali Emoniko, vizualno predstavitev, kako bomo dobili tudi v Ljubljani končno, ne, končno eno lepo avtobusno in železniško postajo, pa še komercialni del. Tako da tam boste lahko v bistvu še kaj nakupovali, plus hotel bo. Evo, uh-huh. Tako da malo karikiram, do leta 2023, če se ne motim, nijem vseh podatkov v glavi, bo mogla ta stvar biti. Tako da, lejte, modernizacija Slovenije. Ja, v bistvu leto in pol, ne, za en tak ogromen projekt, kot je v bistvu prenovitev največjega železniškega in potniškega terminala v državi, je kar, čeprav ne smem izražati svojih stališč, uspeh, ne, prej pa ta zadeva 10 let stala. Ne. Še marsikaj drugega je 10 let stalo v Sloveniji, ni se nič gradilo, danes vidimo v Ljubljani najmanj 10-15 gradbišč, stanovanjskih blokov in tako naprej. In tudi druge po državi. Je Nova Slovenija, se pravi, ker vedno se ljudje odločajo, volijo kandidata, volijo stranko. Zakaj voliti Novo Slovenijo, recimo? Ne? Ker v nekih občinah, ki so že tako uspešne, se ljudje odločajo tudi mogoče bolj lokalno za tiste, ki so jim ta uspeh omogočili. Zakaj voliti Novo Slovenijo v Ivančni Gorici? Zakaj glasovati za vas? Okay. V Ivančni Gorici imamo že kar stalnega poslanca, verjetno veste, kdo je poslanec, ki je že leta in leta v državnem zboru, ampak zakaj pa ne bi imeli dva? In tudi poslanca iz Nove Slovenije. Tako da jaz bom izredno vesela, če bom dobila podporo, no, da bo Ivančna imela dva poslanca in ne samo enega. Zdaj, ja, ga moram omeniti, verjetno ne, ampak v glavnem. Dragi moji, zdaj je priložnost, da z proaktivnimi ljudmi gradimo in razvijamo to Slovenijo naprej in jaz sem na vaši strani, tako da... Ja, sej, kot pravijo, uspeh govori zase, ne? Ni treba prav preveč besed uporabljati. Greva še na mladinsko politiko, zato ker zdaj imamo spet neko gibanje na levi, razne nevladne organizacije, ki mlade prepričujejo, da je edino normalno, da je mlad v levo. Se pravi, če nisi nek anarhist, če nočeš ne vem česa v tej državi na glavo postaviti čez noč, v glavnem moraš biti pa nujno proti aktualni koaliciji, da tako rečem, aktualni vladi. Kaj je resnica? Zakaj mladi lahko razmišljajo svojo glavo? Zakaj lahko vidijo enake projekte, kot jih vidijo starejši in se odločijo, da mogoče pa za njihovo prihodnost je bolje, da volijo nekoga, ki je že pokazal, da zna biti uspešen? Mislim, jaz si želim, zdaj tako, zdaj če mlade včasih v tekom razvoja, ne, nekateri žal ostane tudi na nivoju otroka, v smislu, ne, jaz bom pa vedno a priori proti. Če je to dobro, jaz bom a priori proti. Uh-huh. Jaz si želim, da dolgoročno, da bi mi tudi z samim šolskim sistemom vzgajali ljudi, ki stavijo na to, da je delo vrednota. Uh-huh. In to tudi Nova Slovenija zagovarja. Uh-huh. Delo je vrednota in zato sem tudi jaz del te stranke. In seveda, mi recimo zdaj, ko hodimo po Sloveniji in delamo kampanjo, želimo tudi mlade na ta način privabiti za samo delo za kampanjo in jih navdušiti, da delo je vrednota in da se to poplača. Ja. Se pravi, jaz bi rada, da mladi to prepoznajo in da ne nasprotujejo a priori vsakemu dobremu samo zato, ker so pač v uni fazi, ko je treba nasprotovati. No? Mali z tega vidika gledam. Tako da, lejte, jaz sem vesela, če sem koga pripričala, ker nekaj ljudi, mladih, se je tudi pridružilo naši stranki, ker so mogoče me spremljali in videli moje aktivnosti, tako da sem zelo vesela, da pozitivno vplivam na mladino, no, tako bom rekla. Pa ne, da se hvalim, ampak taka so dejstva. So te volitve ključne, so te volitve pomembne za to, da se Slovenija razvija naprej v smeri, kot se je začela v zadnjih 2 letih. Nova Slovenija sicer pravi, da je sposobna sodelovati z vsemi in da si želi sodelovati z vsemi, če bo le to prispevalo k dobrobiti pač Slovenk in Slovencev. Je veliko pogovarjanja, dialoga zdaj v tej vladi, kako vidite razne te, bom rekel, napade v smislu raznih diktatur in teh stvari, ki se valjajo po medijih, ker se mi zdi, da se kar veliko pogovarja in se tudi veliko naredi. Ja, mislim, meni je žal, da sploh prihaja do tega. Uh-huh. Glejte, mi smo mala država s takim potencialom in 2-milijonski narod, da mora biti deležen takih razprtij, pa to je nepotrebno. Ne? Zato tudi jaz stavim na nove generacije, ki prihajamo in zato si želim, da, ne, če že imamo v Ivančni Gorici enega poslanca, ki je stalnica, ki je dober,
iskreno priznam, delamo je še enega, imamo mlajšo generacijo, pa pelimo zadevo naprej. Ne? To je moj point. Se pravi, dejte glasovati tudi ostali državljani za mlade, jih podprite, ker nova generacija prinaša nov veter, mi razmišljamo drugače. Jaz se nekaterih tem, ki se danes pogovarja in valja po medijih, sploh ne bi lotila, sploh pogovarja ne bi, ker so neumne in ne vplivajo na dobrobit Slovenije. Ne? Tudi politiki se pa morajo zavedati, da mi smo javni servis. Tako. In pa se ne zavedajo vsi tega. Mi smo javni servis in zato rabimo prave ljudi, ki razmišljajo tako in vlagajo zgolj v to, da servirajo državo in pa vse državljane. No. Tako, iz tega vidika, kot sem pa sam, da zaključam, nekaterih tem, ki se danes valjajo po medijih, ma v življenju se jih ne bi lotila. Kaj je vaša želja za nadaljnja 4 leta? Mogoče kakšen oseben, res osebna želja kot političarke, da bi se naredilo v tej državi, da bi šlo naprej neka stvar, ki si res želite že od nekdaj, da bi se res premaknila? Jaz si kot prvo želim to, da bi mi še naprej vodili to vlado, bili na teh položajih in potem se bomo seveda, ker prihajajo tudi nepredvidljive situacije in kot vidite, se znamo na njih odzvati, smo hitri, odločni, želim predvsem v tem momentu, da dobimo še priložnost. Ni nas bilo 10 let na sceni, NSI ni bilo 10 let na sceni, vidite, kaj je bilo v 2 letih in jaz si želim v tem momentu, v času te kampanje, samo to, da ste zahvalni, da prepoznate potencial in da ljudje to nagradijo. Tako, bližava se koncu najnih 20 minut v tej oddaji, tako da moramo se eno vprašati, ker želim, da ljudje vas vidijo kot posameznike, kot del njih, ne samo kot nekje tam v oblakih. Kaj pa tisto, kar vas navdušuje, kar vas izpopolnjuje, poleg dela, poleg politike, se pravi, da rada počnete, ko imate recimo prosti čas? Pa vem, da ga ni veliko. Mislim, jaz sem, kaj bom iskreno povedala, jaz sem izredno deloholičen človek, mene osrečuje dejansko delo. Morate vedeti, jaz sem bila 10 let predstavnica v tujini, ne, v poletnem času in to je turizem, področje turizma in to mi malo manjka, ne? In turizem je tisti, ki me izpopolnjuje, spravi delo z ljudmi, kar pa tudi reflektiramo potem na politični nivo. Ne? Se pravi, enostavno veliko dogajanja me osrečuje, se pravi, sem zelo aktivna, veliko ljudi me zato pozna, ker sem v vseh različnih porah in želim biti aktivna, tako kot sem bila do zdaj tudi vnaprej. Tako, gospa Julija Humar, najlepša hvala za obisk v studiju in veliko sreče na volitvah. Hvala, Aleks, hvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Spremljajte nas še naprej, samo še 2 oddaji bosta do volitev, tako da vam polagam na srce, pojdite voliti. To je vaša neutajljiva pravica v demokraciji in letos kaže, da več kot vas bo šlo na volitve, bolj bo ta Slovenija razvita v naslednjih 4 letih. Tako da pojdite voliti, pojdite na volišča, pelite tudi svoje starše, stare starše, prijatelje, ker drugače zna biti, da bomo še nadaljnja 4 leta vrgli stran. Lahko noč.